U tem času, ko vročina in vročica ni naklonjena upokojenim, še posebej pa ne bolehnim, ostarelim, izčrpanim in tako dalje, počnemo pač tisto, kar nam omogočajo pokojnine in ukradeni dodatki. Smo pač na ulici. Nekaj je hudo narobe, ker smo jezni, prizadeti, užaljeni, razočarani, ker smo verjeli, da tudi vlada ve, kaj je povzročilo krizo. In torej tudi ve, komu je treba vzeti brezsramno pokradene milijone, s katerimi bi lahko ohranili socialno državo, sebi in nam pa ohranili človeški obraz. Nekaj je z njimi prekleto hudo narobe. Saj so obljubljali, da bodo vzeli bogatim, zavarovali lačne, dobre in uspešne, da bodo prli znanje, pravičnost, pokončnost in poštenost. Torej je tudi z nami nekaj narobe, ker znova in znova verjamemo besedam, čeprav nam znova in znova z dejani sporočajo povsem nekaj drugega. Ampak ta evangelij po Janezu, bi pa ne glede na stanovsko našo pozabljivost in veroizpoved, morali poznati že odprej. Vse je bilo in je podrejeno odrešeniku. Torej je vse narobe, vse je obratno na videznem. Razglašena pogumna dejanja in drzne rešitve so le preoblečen navaden kalkulator, ki izračuna odstotek znižanja krat število upravičencev, krat število mesecev in let. Pa smo rešili banke in ogabno bogate. In to nam apostoli ponujejo kot razvojni program. Program česa vendar? Lastne nemoči, da bi vzeli bogatim in s tem tudi sebi, da bi prikrili krivce. Kako bodo potem vladali, saj vladajo s pomočjo elite, sistema, korupcije, malverzacij in nepotizma? Zato jih prav nič ne brigajo upokojenci, še najmanj pa upokojeni umetniki, znanstveniki, vrhunski športniki. Hudičevo narobe je, da vlada ne prenaša ljudi, ki jih ljudstvo spoštuje desetletja in desetletja. Saj je mentaliteta politikov mandatna. Njihov življenjski ritem je vezan samo na 4 leta. Od spočetja koalicije, preko adolescence, do zrelega grabeža in odhoda v pozabo. Zato slabo prenašajo hrabre, ustvarjalne, izjemno nadarjene, žlahtne, vrhunske in nepozabne ostarele posameznike. Še posebno, če so leti bili dejavni že pred začetkom novega štetja, pred 1991. Ker še ne vedo, kako bi jim rezultate oduzeli. Im zmanjšujejo pokojnine, sredstva za preživetje, izkažejo jim nespoštovanje, žalijo jih in s tem ponižujejo. Toda na ta način sporočajo, da tudi v prihodnje ne potrebujemo Prešernovih nagrajencev, Borštnikovih in mednarodnih nagrad, zavidljivih znanstvenih dosežkov, vrhunskih športnih rezultatov in sploh izjemnih posameznikov. Saj je politična elita sama sebi dovolj. Pa še na to mogoče računajo, da bi z novo praznino v narodovem spominu bilo več prostora za njih. Res je v deželi Šentflorjanski nekaj hudo narobe. Narobe je. Narobe je, če zanikajo zgodovinsko izkušnjo. Narobe je, če zanikajo zgodovinsko izkušnjo, ki se je potrdila
v vseh dosedanjih ideologijah in sistemih doslej. Da vlada, ki se zameri kulturnim ustvarjalcem in razumništvu, dolgoročno politično ne preživi. Napaka, ne, nekaj pa le ni narobe. Ni narobe, če aktualni politični koaliciji vlade Republike Slovenije in njenemu predsedniku, gospodu Janezu Janši, sporočimo, da je jemanje upokojencem napaka. Napaka, ki jo je mogoče hitro popraviti, tudi brez ustavnega sodišča, ali pa zelo, zelo dolgo obžalovati. Amen.